Že 14. leto zapored je osnovna šola Polzela s podružnico in vrtcem pripravila tradicionalni dobrodelni koncert, ki je bil pravi gledališko-plesni glasbeni spektakel z uprizoritvijo Levjega kralja. Dogodek, ki je v petek 24. novembra spet do zadnjega kotička napolnil športno dvorano Polzela, je spremljal še dobrodelni bazar, na katerem so prodajali izdelke, ki so jih izdelali otroci in so primerni za praznični čas ali kot darilo ob novem letu. V predstavi sta poleg osnovnošolskih otrok sodelovala tudi mešani pevski zbor Oljka in inštrumentalni sestav glasbenega društva Cecilija. S prodajo izdelkov in zbranimi prostovoljnimi prispevki je šola zbrala dobrih 3800 evrov. K temu znesku pa so prišteli še donacijo, ki jo je šola dobila od Rotary kluba Žalec, in sicer 2500 evrov. Tako je šolski sklad otroci otrokom bogatejši za dobrih 6300 evrov. Denar bo namenjen otrokom iz socialno ogroženih družin, predvsem za plačilo prehrane, šolskih potrebščin in udeležbo v dodatnih programih, kot so ekskurzije in šola v naravi. Več kot 300 nastopajočih skupaj z učiteljicami in vzgojiteljicami je predstavilo bistvo zgodbe Levjega kralja, da so v življenju pomembni pogum, ustrajnost, skromnost, prijateljstvo, hvaležnost in srčnost.